Oh, haleluja, zdaj smo že v sredi, sred tedna, sred Božje volje in govorimo o tem, zakaj se boriš. In govorili smo malo o tem, kako Božji služabnik ne se ne prepira. Pavel daje napotke mlademu pastorju, evangelistu Timoteju in mu govori, kako naj s krotkostjo vzgaja nasprotnike, da jim bo Bog naklonil, da se bodo spreobrnili in spoznali resnico. Se spet streznili in rešili iz zanke hudiča 2.26. Ta jih je namreč ujel, da bi v njih uresničeval svojo voljo. Se pravi, hudič ujame določene ljudi in potem čez njih uresničuje svojo voljo. Jaz verjamem, da ogromno ljudi danes, ki nam vladajo v Evropski uniji in na raznih položajih državnih, je hudič ujel in zdaj izvršuje njegovo voljo. Promovirajo stvari, ki so totalno nasprotne Božji besedi. Promovirajo LGBT, homoseksualizem, promovirajo lažno svobodo in potem, ko se en predsednik temu zoprstav in ne dovoli, da bi se sprejel zakon, kjer otroke učijo, kako lahko spremenijo svoj spol in da je fajn biti homoseksualci in to promovirajo, se cela Evropska unija opre. Hvala Bogu, Slovenija ni med temi državami. Slava Jezusu. In pol je sveto pismo resnično, ko prav, kar je narobe, govorijo, da je prav in kar je prav, govorijo, da je narobe. In zdaj, a se splača boriti za to? Jaz verjamem, da se. Ker vsaka generacija, ki sprejme homoseksualizem, ki sprejme LGBT agendo, če pogleda zgodovinsko, to je zadnja faza greha, preden je družba uničena. V Rimljanih prav, v prvem poglavju, govorijo o stadiji greha in prav, da ljudje so že toliko napredovali v grehu, da več niso vedeli, kaj bi delali. In potem se je mož unel za moža, žena za ženo in so delali totalne nečednosti in izzivali Boga s svojimi grehi. In to je uno propad družbe. Preden je rimski imperij propadil, se sam v sebe sesul. Toliko je napredoval z grehom, pedofilijo, homoseksualizmom, da so bili že čist izrojeni. Ni bilo več vrednot. Lahko se boriš za prave vrednote. In probi se boriti v krotkosti, potrpežljivosti in vzgaji svoje nasprotnike. Naj nam Bog da obilo milosti in naklonjenosti, da se lahko čim več ljudi spreobrne in spozna resnico, se strezne in reš od zanke hudiča v Sloveniji. Amen.